Dobar dan, spoštovani in dragi gledalke in gledalci. Ponovno so pred nami tekme naše prve lige in sicer bodo nogometaši počasi zaključili zdaj še s prvo tretjino letošnjega prvenstva. Preden se začne prihodni reprezentančni premor, je na sporedu še 12. kolo. In odpiramo ga danes s tekmo iz Krškega, kjer se bosta na stadionu Matije Gubca pomerili zadnji dve ekipi slovenskega državnega prvenstva. Ena sama sprememba in sicer, tole bomo počakali, Srečković je pobegnil naprej, preigrava Nenad Srečković, kaj se je tam zgodilo. Spodnji del lestvice prve lige je tako zgoščen, zanimivo, kako zanimivo, tole je bil žogo odbil naprej, tam pa je Hrubik posredoval pred Vukušićem, to je bilo pomembno posredovanje, če bi Vukušić tam prišel do žoge, bi lahko bilo zelo nevarno, no nevarno pa je bilo tudi zdajle. Tole je lahko zanimivo, če Vukušić sprejme, sprejel je, podal tudi naprej, priložnost Ristovski vrača in vratnica številka dve na današnji tekmi. Dobre kombinacije zdaj na sredini igrišča, pa visoka podaja proti Radiču. Tučić je prišel do strela, kakšna bomba Milana Tučića. Arap, dobro, pravočasno, v kazenski prostor, kako blizu. In Srečković, ki je tam pobegnil po levi strani, Sokler in Volašta že v kazenskem prostoru, žoga pa do Ristovskega, Ristovski, tudi njegov strel. Zdaj morda priložnost za Krško, tule si želi priložnost za strel pripraviti Nenad Srečković, odličen poskus. Prvi zanzar udar, skupno njegov sedmi v prvi ligi. Na 33. nastopih velika priložnost za Krško in brani Pridigar. Podaja v kazenski prostor, mimo vrat. Rivković, dobra podaja, strel na vrata, Vodeb je poskušal. Danes še ni dobro podajal, žal tudi tokrat ne najbolj uspešno. Ogrinec očitno lahko pride do strela, je tudi prišel. Reakcija, priložnost, velika priložnost in na koncu obramba Zalokarja. Vodeb z izvajanjem avta, to je lahko nevarno, podaja v kazenski prostor in mimo vrat. Mislim, da je danes bila ena težka tekma, prava z obeh strani, veliko priložnosti. Mislim, da smo imeli mi izrazitejše, žal žoga nikakor noče v mrežo, zadeli smo dvakrat okvir vrat. Pač, ko ne zadeneš iz takih priložnosti, se potem ekipa je šla v nek krč. Lahko bi si dosti veliko zgrešenih teh zadnjih ključnih podaj, vendar pa vseeno mislim, da je ekipa pokazala nek karakter, da sigurno pa rabimo se še uigrati z dvemi pridobitvami, ki smo jih dobili v zadnjih 10 dneh v konici napada, tako da žal se ponavljam iz kroga v krog, vendar jaz sem pripričan, da je en dober rezultat, katerega si fanti res zaslužijo, nas bo dvignil tam, kjer sodimo in fanti bo dobili prepotrebno samozavest, da vidijo, da so na pravi poti, ker z tem, kar kažejo na igrišču, tudi z tem, kar kaže na treningih, jim nimam kaj očitati, tako da glavo gor, gremo naprej in v ekipo verjamem in vem, da imamo kvaliteto in da ne sodimo tam, kjer smo. Ja, mi imamo problem že v zadnjih 3-4 tekmah, veliko število vratnic, stativ, res lepe priložnosti, pa ne zadanemo. Na drugi strani, edina dobra stvar, nismo prejeli zadetka. Fantom za trud in za željo čestitke, jasno pa je, da moramo priložnosti, ki jih imamo, izkoristiti. Na koncu v drugem počasu tudi Krško iz protinapadov, dve lepe priložnosti, mi pa bomo mogli svojo realizacijo popraviti.